qualquer dó. Esta nova nasal. Za priredbo tekmovanja v rubikovi kocki, ki je bilo zelo uspešno.
reševali smo tudi anketo o prehrani, tako s tem pa smo pripomogli tudi k temu, da so bile uresničene naše želje glede ljudi. V šolski skupnosti smo obravnavali tudi temo spletnega obnašanja. Izbrali smo nekaj najpomembnejših pravil. Letošnji državni parlament je govoril o šolskem in šolskem sistemu in jaz sem bila izvoljena na občinskem parlamentu in zastopala osnovno šolo Planina pri Sevnici ter občino Šentjur. Okoli sveta je prišla na tiste tihomorske otoke, nizozemske tihomorske otoke po imenu Papua Nova Gvineja. In tam so jo tudi okupirali. Čekaj, Lico, jaz poznam to, ko je rečala. Reza? Ko je gospa Nazora potovala je z ladjo, s čovni, z vlakom. Ampak rešila se je pa tako, da ga je počukala za brado in očima. Sveje jo je pa prepoznala ena partizanka in jo je rešila. In je rekla, ne, to žensko pa jaz poznam. Ta je bila pogumna in prepotovala cel svet. Lahko zapeljem brez roke, ker se točno ve, kam moraš zapeljati. Pomagamo ljudem, se pogovarjamo o kakih stvarih. Delamo igrice. Organizirali smo akcijo Drobtinica. Pač pogledali smo. Zdaj pa delamo še tako... igrco za prvo šolčke. V spomladanskem času pa smo pripravili kulturni program tudi za srečanje starejših. Petošolci, brali mlajšim, so jih potem smo poslušali, potem so jih tudi pomagali pri branju, so jih učili brati in tako se mi zdi, da so vsi rajši brali pa so recimo, kaj napačnega pritisno, pa bi nekdo, ki je ukradil, ki se hoče prijaviti, da bi malo več izvedel, kaj lahko, kaj ne. V bistvu pa vsak igrci, on določi, kaj moreš krifnati, da se avto premakne, ali pa kaj tako. Tukaj pa tisti programiraš prav, kam gre, kaj, pa pol preverjaš, če je to prav. Zdaj imamo zelo mini talent show. Plešemo, radimo matematiko, pa se tudi kaj učimo. Tudi kdaj na koncu razdelimo kakšne čokoladice ali pa kakšne. Trenutno v bistvu delali iz rolic časopisnega papirja. Jaz pa še en moj prijatelj pa delamo Eiffel stolp iz nje. Trenutno delam avtomobilček na električni pogon. Avto delam pa že približno en teden. Risal
pesmico za svojo prijateljico. In poti povsod me vodi.